Približno 14 dni je do konca počitnic, med prazniki in novim letom. In največji problem je v času božičnic, kako bi zabavali se zdaj. Graditi vuk je tako palača in po gorovju spet se. Graditi kornete, ki grejo do lune, snežake kot angelčke vse. In jedati luči, obratno podati, slavam takoj za tebo. To je hladno! In zimski karneval, borba kepanja in drsamo radi vsi. Plesanje na ledu. Kot vidite, še ogromno stvari nas čaka priden konec je. Zato kot usta Phineas in Ferb, zabava se začne. Zato kot usta Phineas in Ferb, zabava se začne. Mami, Phineas in Ferb delata še eno zimsko uvodno sekvenco.